Arnold Tovornik, rojen 13. marca leta 1916 v Selnici ob Dravi, velja za enega najboljših slovenskih igralcev. Je prejemnik nagrad Društva dramskih umetnikov Slovenije, Prešernov sklad, leta 1972 pa je prejel tudi prestižni Borštnikov prstan. Hram kulture nosi njegovo ime in za vsebinsko opredelitev so se odločili za dneve Arnolda Tovornika. V tem letu je to razstavišče oziroma likovni salon Alojz Šušmelj, je drugo ime, ki je na nek način tudi tu rojeno in pustilo sledi dela in posledično seveda je to skupek vsega tega, kar mi želimo na nek način tudi predstaviti ne širši javnosti. V tako malih krajih, kot sem povedal že prej, potrebno združiti vse to, kar imamo za pokazati in zdi se mi, da je prav Lojze Šušmelj z svojo likovno produkcijo pustil nam in verjetno tudi našim zanamcem eno stvar, na katero moramo biti ponosni in ga mogoče zaradi premale prepoznavnosti potegnemo ven iz te neke anonime in mu damo prostor, ki bi si ga prav gotovo zaslužil. Trenutna razstava v likovnem salonu Lojzeta Šušmelja nosi naslov grafika Včeraj, danes, jutri. Gre za razstavo koncepta celoletne produkcije, katero je sestavil programski svet. Razstava, ki bo 9. marca ob 17. uri odprla dneve Arnolda Tovornika, pa bo razstava akvarela. Predvsem pa v popularizaciji ene prav posebne tehnike, ki danes v slovenskem prostoru dobiva tudi svoje mesto in vedno večji pečat. Odziv je tisti, ki da še dodatno spodbudo umetnikom. Ker je bil Arnold ljudski umetnik, nekdo, ki je ustvarjal estetske vrednosti, s katerimi je razveseljeval ljudske množice, so se v hramu kulture odločili graditi na njegovem imenu. Kar pomeni, da so te predstave ljudem široke masi razumljive in predvsem po ljudski ceni dosegljive, kar pomeni, da bo ta cena za te stopnice, sem prepričan, najcenejša v Sloveniji. Krati pa seveda poseben podarek podajamo na tej družinski stopnici, s katero privabljamo tudi mlajšo populacijo, ki jo na nek način vzgajamo za naše bodoče projekte, ki v letih, ki bo seveda sledile. Osrednji program festivala v Selnici ob Dravi ponuja 5 komedij za vse generacije. Program se začne v petek 9. marca z otvoritvijo razstave Akvarel, potem je predstava reportera Milana, potem pride vikend Borštnikovih nagrajencev, Peter Trnovšek v soboto, v nedeljo je Saša Pavček, v ponedeljek je Violeta Tomič predstavil Hotel Babilon, ki je večkrat nagrajena in odigra enajst vlog ona sama in v torek seveda končamo z najhitrejšim jezikom v Sloveniji, Tadejem Tošem. Vmes v soboto je pa še matineja filma Peta zaseda, v kateri igra naš Arnold Tovornik. Dnevi Arnolda Tovornika 2018, razstava Akvarel, matineja slovenskega črno-belega filma Peta zaseda iz leta 1968 in 5 komedij za vse generacije bodo zagotovo popestrili marčevske večere.